Ne. Danes ne bomo spet o teku. Danes bomo obravnavali eno malo bolj razburljivo temo, in sicer prosti pad. Ja, sem si pa nabavil eno nove superge, za cesten tek. Bomo videli, kako bo šlo. One prejšnje sem imel že čist spufane. Nekaj, Wings for Life se približuje. Zdaj pa dost blebetanja, gremo k prostemu padu. Prosti pad oziroma skok iz aviona. Marsikdo ima to norost na svojem bucket listu oziroma lepo po slovensko na listi želja za življenje. To je seznam zadanih izkušenj in dogodivščin, ki naj bi jih opravili, še preden zapustimo ta svet, preden rečemo finalni pa. Skok iz aviona spada v kategorijo adrenalinskih doživetij. Mnogi bi dejali v kategorijo izzivanja nesreče. Že samo, če pride do pogovora o njem, je začutiti s podobno mero strahospoštovanja, pa vzhičenja in ali veliko mero nervoze. Eni so zanj, drugi ne. Eni ga zagovarjajo, drugi ne. Absolutno pa drži, da zadeva ni priporočljiva za tiste, ki jih je strah višine. Tako kot dvigala niso za klaustrofoba, pa pajki niso za arahnofoba, pa injekcije niso za tripanofoba, pa klovni niso za klovnofoba. Glavno, saj smo dojeli poanto, a ne? Na kratko, za prosti pad oziroma skok iz aviona moraš biti ravno prav ubrisan, prav usekan. In ponovadi ga dobiš zapakiranega v obliki darilnega bona za kak rojstni dan, ker predtem nisi razmišljal in si na široko razglašal, koliko si tega želiš. Pa ti je pol mogoče žal. Jaz sem pa itak, iz danes na jutro se odločil, skočil bom in zadevo pač mogel si plačati sam. Kar me dela dvojno ubrisanega na kvadrat. Skratka, da skrajšam zgodbo, kar naenkrat sva se s frendom znašla na letališču Šentvid pri Stični, kjer operira ekipa prostega pada, tako se imenujejo, s Tomažem Hrastom na čelu. Podpisal sem, v navednicah smrtonosno obsodbo, se udeležil osnovnih lekcij, napotil in svaril, kjer me je že začelo narahlo stiskati tam dol pri jajčkih, vse to pa sem, kot lahko vidite, jako uspešno zakamufliral v tale pretirano resen izraz na licih. Ampak, plačal sem, podpisal sem, da pač izzivam nesrečen, da se tega zavedam, ekipa tam se je pa uspešno potrudila, da moja trema in strah nista prešla nekih neželenih okvirov. Zaradi profesionalizma in sproščenosti sem dobil o vsem skupaj precej dober občutek. Hip hura za ekipo torej. Je pa res, da sem bil poln teh občutkov, takrat, ko sem bil še na tleh. Pa ne za prav dolgo in v tistem mini letalu na poti v višave sem se prvič resno začel spraševati, če je bila celotna ideja res smiselna. Hrast je rekel, super vreme je, dobri pogoji za žur, karkoli že to pomeni. Zato bomo šli nekoliko više in skočili od tam. Prav, sem si mislil, kar je. Ko smo se bližali točki za skok, mi je še povedal, kako se bova zguzila do exita in da odštevanja ne bo. Super, sem si rekel. Celotno prepuščen na milost in nemilost moje ideje iz bucket lista. Ko so se odprla vrata letala in so mi noge bingljale s 4200 metrov višine, sem začel izjemno spoštovati življenje na zemlji, na tleh, na celini, pa zahvaljeval sem se za leta, ki so mi bila do tedaj dana in vse izkušnje ter podobno. Marsikaj mi je šlo po glavi v tistem kratkem času, polnem poglobljenosti, modrosti in ponižnosti. Nato pa bum! Vrgla sva se z aviona in prvih nekaj sekund, kot lahko vidite na posnetku, sploh nisem dojemal, zakaj gre. Nato pa se je celotna izkušnja pretopila v tisti prej omenjen žur neobičajnih proporcij. Tako poln emocij in adrenalina sem se počutil samo takrat, ko sem prvič postal foter. Čas se je ustavil, vse se je stopilo v eno samo točko prostora in časa, prežela sta me neopisljiv občutek svobode in živosti.
Pa videl sem cres iz stične. A ni to kul? Za vse, ki razmišljate, ali bi se spravili v to norijo ali ne, lahko rečem samo eno. Sami se odločite. Če vas ni strah višine, če bi radi stestirali svojo krepostnost in če bi radi začeli še bolj ceniti življenje na celini, na trdnih tleh, pol je stvar za vas. Pa prav zna se zgoditi, da boste spoznali koščke sebe, za katere se vam prej še sanjali ni. In pa znajdli se boste v zdaj, v tem neskončnem momentu življenja. Pri 220 km/h v smeri trdih tal, pred katerimi vas bo čuvalo padalo in mojstrsko znanje ekipe prostega pada. Pa čisto še ena stvar, preden se poslovimo. Če vam je bil ta filmček vsaj malo všeč, vas lepo naprošam, da stisnete tisti rdeč knof pod filmom. Nič vas ne bo koštalo, samo videli boste, kdaj na novo kaj objavim. Meni boste dali pa en kup novega zagona za nadaljnje ustvarjanje. Hvala lepa.